Pravljice iz knjižnice. Slovenska ljudska, Lisica in kozica. Izšlo pri založbi Mladinska knjiga v Ljubljani leta 1983. Nekoč je v lisičjo luknjo prišla kozica in lisica ni vedela, kako bi se je znebila. Šla je skozi grmovje in je srečala volka. Volk jo vpraša: "Zakaj se pa, tetka, tako žalostno držite?" Lisica reče: "Kaj bi se ne držala žalostno, ko je pa v moji luknji huda zver?" In volk jo vpraša: "Katera zver?" Lisica odgovori: "Kozica." "Pojdi, jaz jo bom spravil ven." Gresta in volk vpraša pred lisičjo luknjo: "Kdo si, ki si notri?" "Jaz sem kozica s kratkim repičem in z dolgimi rogovi. Prišla bom ven in ti zdrobila rebrca." In volk se ni upal iti v luknjo. Lisica gre drugič skozi grmovje in sreča zajca, ki jo vpraša: "Zakaj se pa, tetka, tako hudo držite?" In lisica odgovori: "Kaj bi se tako hudo ne držala, ko pa je v moji luknji huda zver, kozica." In zajec gre in vpraša kozico: "Kdo si, ki si notri?" "Jaz sem kozica s kratkim repičem in z dolgimi rogovi. Prišla bom ven in ti zdrobila vsa rebrca." In tudi zajec se ni upal iti v lisičjo luknjo. Lisica pa je šla skozi grmovje in srečala mravljo. Mravlja jo vpraša: "Kaj ste pa tako žalostni?" "Kaj bi ne bila žalostna, ko pa je v moji luknji huda zver, kozica." In mravlja je rekla: "Pojdi, jaz te jo bom spravila ven." In mravlja je šla ter vprašala: "Kdo si, ki si notri?" "Jaz sem kozica s kratkim repičem in z dolgimi rogovi. Prišla bom ven in ti zdrobila vsa rebrca." In mravlja je šla v lisičjo luknjo in pregnala kozico iz nje. Počuli lonec in pravljica je konec.